Spoštovane Celjanke in Celjani, hvala. Celje je pripravljeno na spremembe. Ob odločitvi za kandidaturo me je podprl krog ljudi, ki so do takrat spoznali moje delo in vizijo. Hvaležen sem, da ste mi v preteklem mesecu dali priložnost, da se vam predstavim in da vam predstavim svojo vizijo razvoja mesta. Po poklicu sem arhitekt, zato je moje delo vedno usmerjeno v prihodnost. Znam si predstavljati, kako bodo stvari izgledale in kako bodo ljudje z njimi najboljše živeli. In to je ključ mojega programa. Celje potrebuje spremembe in tukaj smo skupaj, da te spremembe uresničimo. Celje mora postati bolj zeleno, občankam in občanom prijetno mesto. Omogočiti jim mora kakovostno in zdravo življenje ter bivanje, podjetnikom pa priložnosti za razvoj. Celje ima vse možnosti, da spet postane močno regionalno urbano središče, ki bo povezovalo ljudi iz širše regije skozi različne dejavnosti, od gospodarskih, šolskih, športnih do turističnih. In ne nazadnje, v Celju mora biti skupno. Skupno mesto za vse generacije, z dovolj priložnostmi za mlade, možnostmi za aktivno življenje in kakovostno starost. Hvala za vse vaše predloge, ideje, nasvete, ki mi jih dajete vsak dan. Smo someščani in prav je, da smo drug drugemu dostopni in med seboj spoštljivi v komunikaciji. Vrnimo v naše mesto življenje in pokažimo, da smo za spremembe. Hvala za vaš glas v drugem krogu.